Oče, tebi izročam se, tebi povzdikujem glas, ljubim te in te častim, daj da te ne izgubim. Vse storiti pripravljen sem, Gospod Škof, smo v leto vere. Kako bi povezali današnji praznik, skrb za redovniške karizme z letom vere? Karizme oziroma redovništvo je pravzaprav eden izmed najpomembnejših ali zelo močnih izrazov vere. Namreč redovnik mora najprej zares biti veren v osebnem smislu. Torej, mora srečati Kristusa. Mora biti osebno nagovorjen. In prav to je vera, da človek sreča živega Boga, Bog ga pokliče, se mu javi, ga na nek način se dotakne in človek mu odgovori. Tako vidim v redovništvu pravzaprav enega izmed pomembnih, tako vidnih znakov žive vere tudi danes. Zato je vsak redovnik tudi živo pričevanje današnjemu svetu, da Bog živi, ker je bil nagovorjen, ker je odgovoril na ta klic in zdaj to tudi živi. Ni nekaj samo trenutnega, enkratnega od danes do jutri, ampak se z redovnimi zaobljubami zaveže, obljubi, zaobljubi za celotno, za celo življenje. To pomeni, da je v njem Bog živ in to je vera. Zato so pričevalci vere. V kakšen pomen ima to osebno pričevanje, konkretno, ker karizma je ena konkretna milost za graditev cerkve, ne? Kako ima to pomen za prebujanje vere v našem času? Karizme ali izredni darovi Svetega Duha so dar, ki ga Bog da posamezniku, ampak za korist celotne skupnosti. Celotne skupnosti v smislu celotne cerkve ali določene reda, določenega naroda tudi lahko. Hkrati je karizma tudi človekov da Bogu. Bog mu da karizmo, ampak redovnik mu reče, tukaj sem, želim delati s teboj, želim delati zate, želim delati za ljudi. In ko ljudje, ki srečajo redovnika, vidijo, doživijo ob njem, da je on svoje življenje zastavil za to, da lahko deluje, da lahko resničuje ta Božji dar, ki mu ga je dal. Pa naj bo to dar recimo za vzgojo mladine ali za streženje bolnikom ali vzgojo v šolah, izobraževanje in tako naprej. Ko današnji človek sreča takega kristjana, takega redovnika, ki je bil pripravljen vse svoje življenje za to zastaviti, je pričevalen. Budi vero tudi v drugem človeku, v tistem, ki ga sreča. In v tem jaz mislim, da so redovniki danes tudi živi izziv nam vsem, ki jih srečujemo, kadar svojo karizmo res pristno in globoko živijo. In o tem so obogatitev vsakega okolja, v katerem živijo, kjer jih je Bog Božja previdnost postavila. Gospod Tačko, hvala za te misli. Tudi vam hvala in vse dobro naprej. Bojte Gospodu, njegovo ime slavite, oznanjujte. Pri mikrofonu je pater Bernard Golišnik, dukajšnji gvardijan. Imamo nekaj vprašanj za vas, pater. Vi vodite to romarsko svetišče v tem delu Štajerske. Koliko je to svetišče staro in kateri so glavni podarki tega romarskega svetišča? Ja, no, 1636. do 40. so postavili tukaj prvotno cerkev, potem so jo v 17. 18. stoletju dogradili. To so vaše patri? Ne, to so bosonoge avguštinci so bili tukaj pred nami. Naši so prišli
frančiškani 1684. Ampak takrat, od vsega začetka, ko ljudsko zacilo pravi, da so se tu dogajali tudi čudeži, je veliko število romarjev prihajalo. Pravijo, da celo po 100 000 na leto ali celo več, in zato so potem dogradili cerkev, ki je zdaj zelo velika, pa zgradili so tudi še 2 dodatna zvonika, tako da so zdaj 3 pri Sveti Trojici, 3 zvoniki. Kateri so glavni prazniki in pa kateri so glavni poslovni poudarki tega romarskega središča? Ja, z ozirom na romarje sta pomembna jesenska pa spomladanska kvaternica, seveda spomladanska je tudi farno žegnanje Sveta Trojica, potem pa še tudi ob godu Svetega Florijana, ker veliko ljudi pride, 3 župnije tudi poromajo tukaj k Sveti Trojici. Nekatere tudi peš od doma. V zadnjih letih, na kaj dajete podarek v tem času, v zadnjih letih, sedaj, ko smo v času sekularizacije in nove evangelizacije in imajo romarska središča tudi eno posebno poslanstvo, ne? To je res, moram pa reči, da je Sveta Trojica, kar se tiče romarskega značaja, zelo zgubila. Morda so temu razlog tudi, da smo danes bolj gibljivi. Omenili ste tudi sekularizacijo, manj ljudi gravitira tudi na to področje, morda tudi zato, ker takrat so tu lahko dobili popolni odpustek. Že Inocenc 12., ko so Loretsko kapelo pozidali 1694, je podaril ta privilegij popolnega odpustka v prazniku Marijinega rojstva. Potem je bil porcijunkurski, zdaj se odpustke lahko dobi vsaki pravzaprav v župnijski cerkvi in morda je tudi to razlog, da je manj romarjev. So pa tako naključni, ki prihajajo k Sveti Trojici in tako, pravzaprav je zdaj poudarek predvsem bolj kot na romarski pastorali, bolj na župnijski pastorali. Vidimo, da je statišče lepo, lepo obnovljeno. Je to tudi začetek duhovne prenove? Ja, vsekakor. Lepota, morali bi se zgledovati po lepoti cerkve, da bi tudi naša srca, a ne pa tudi seveda naše duše bile svetišče, da bi se bolj postajale to, kar Bog želi od nas, da naredimo iz sebe. Po vaši oceni, kako vaša skupnost izžareva karizmo sedaj v tem prostoru, v župniji pa v tej bližnji okolici? Ja, mi kot redovno bratstvo, seveda se trudimo živeti karizmo svetega Frančiška, kar je naša zaveza. Upamo, da se to pozna tudi pri pastorali, ta preprostost, da se približamo vsem ljudem, da ne delamo razlike med njimi, da so za nas vsi dragoceni. Predvsem mislim, da to. Drugače pa so seveda tudi naši farani, tako tudi tisti, ki prihajajo, so vključeni v naše molitve. Veliko pa tudi pomagamo po okoliških župnijah v pastorali. Sestra Pavlina Kolbel, provincijalna prestolnica bistriških sester. No, sestra, danes smo na praznik Marijinega darovanja v templju. Kakšno je na kratki beseda bistvo vaše karizme? Ja, mi smo bile ustanovljene za vzgojo mladih. Torej, Frančiškova karizma, ki se nekako povezuje oziroma prepleta s karizmo naše matere ustanoviteljice, združene moči zmorejo veliko, v tesni povezanosti tudi z najsvetejšim. Torej, vzgoja mladih je bila v začetku, danes je pa ta naša karizma takole se malo razširila, še vedno smo vzgoji,
še vedno se trudimo, da bi tale Frančiškov duh ponesli med mlade, med starejše, kajti zdaj je to področje že kar precej razširjeno, pač tam, kjer nas cerkev potrebuje, tam se poskušamo tudi mi dati na razpolago svojo karizmo, s karizmo naše ustanoviteljice. Kje je sedež vašega reda? Sedež našega reda, torej celotnega, je Graz Egenberg, provincialna hiša v Slovenski Bistrici, torej Frančiškanke brez madežnega spočetja, se uradno imenujemo. Bistriške sestre ste nas se me prej nazvali zato, ker se v Sloveniji, torej naša provinca nekje začela v Bistrici, Slovenski Bistrici, in od tod tudi potem ta naziv Bistriške šolske sestre. V katerih deželah po svetu delujete? Mi sedaj delujemo, tale naša kongregacija deluje v Braziliji, na Slonokoščeni obali, Južni Afriki, Franciji, Črna Gora, tu v Sloveniji, potem pa seveda tudi v Avstriji. Spravi, sestre, drugod po svetu imajo več šol kot vi, več zgodne dejavnosti? Ja, ne več zgodne dejavnosti ima dejansko Brazilija, potem tudi misijonska področja imajo kar precej, seveda tudi Avstrija, ker so še vedno tile vzgojni zavodi, internat, pač dijaški domovi za tele študente ali srednje šolce, pač srednje šolke, ki hodijo tudi v šolo v Gradcu, Engelbergu, kjer imamo tile tudi osnovno šolo in tako naprej. Vsak red je živa karizma, ki je institucionalizirana in ima za seboj preteklost, zgodovino. Kakšna pa je vaša prihodnost? Ja, naša prihodnost, mi želimo živeti še naprej in se trudimo, da bi to svojo prihodnost nekako oblikovale v duhu naše matere ustanoviteljice, ob najsvetejšem z Frančiškovim duhom. Gremo naprej. V posledi trojici tudi živi skupnost Frančiškank brez madežnih. In tukaj vi ste predstavnica, sestra Marta. Najprej, koliko časa že ta skupnost tukaj obstaja? Skupnost je tukaj, jaz mislim, od 60. leta naprej, takrat, ko smo po vojni nekako začeli spet nazaj se združevati v skupnosti. In od takrat naprej sestre so tudi tukaj. Ne? Zdaj, kakšno poslanstvo tukaj upravljate v župniji, razen da gojite redovniško karizmo? Tukaj imamo še neke viruka in pa skrbimo za cerkveno perino. V skupnosti vas je več? Skupnosti nas je trenutno 4 sestre, od tega je ena nepokretna, prekinjena že 4 leta na posteljo, sestra Terezija, ki je v 89. letu, in še sestra Marinka in jaz. Se pa ste zelo povezane z župnijo tukaj? Z župnijo smo povezane, tudi že vse skozi bili sestre zelo močno z župnijo povezane. V prejšnjih letih so vodile gospodinstvo, dokler še to bilo v močeh za patre v samostano. Skrbile za petje in pa isto verok še je bil tudi prej. Ne? Po vašem mnenju, kakšno sporočilo vnašate v to župnijo in pa v širšo okolico? Jaz mislim, da pozitivno, ker se trudimo, da bi same najprej zaživele to pozitivno življenje znotraj skupnosti, ki ga potem nekako skušamo prenašati tudi na vse v župniji. Za srečevanje, za pogovori. No, v angleščini se to pa je, kakšen je feedback, se pa je, kakšen je odmev, tista povratna informacija o tem, kako vas ljudje cenijo. Mislim, da je to zelo dobro, ker so sestre tukaj bile vedno zelo dobro sprejete v tej župniji, cenjene in pa tudi ljudje pričakujejo, da smo tu, da ostanemo tu, ne? Tako da tudi, če sem nekako obljubila, da bi se postojanka v bodočnosti ukinila, ljudje vedno pojamrajo, kada rečemo, da bo to treba sprejeti pa vzeti, kakor bo gospod želel. Ne? No, danes je praznik vseh redovnikov in redovnic. V čem vidite vi moč vaše karizme za prihodnost? Mislim, to moč črpamo vsekakor
sploh v naši skupnosti, ki je tako različna v letih, najprej pred Evharistijo, v tem medsebojnem sprejemanju druga druge, ki je tudi z razponom let zelo različno, da poskušamo tu znotraj zaživeti najprej to karizmo edinosti in potem jaz mislim, da to karizmo edinosti tudi žareva iz naše hiše na zvena. Ne? In to je nekako naše poslanstvo, da bi zaživela to edinost, ta odnos z vsemi ljudmi kot sestre. Sestra predsednica Marta, hvala za pogovor. Ja.